Čas je za finiš prvenstva. Vsaka za prvaka ima tokrat poudarjen pomen, ko gre za dvoboj prvega proti drugemu na lestvici. Eden tistih, ki ima veliko izkušenj s podobnimi končnicami in jih je v svoji karieri uspešno prebrodil, je Marko Šuler, serijski osvajalec trofej, vsako leto osvojil vse eno. Zaenkrat mi uspeva, no, se pravi, v vsakem klubu, kjerkoli sem bil, sem jih zbiral, pa niti nisem neke pažnje na to dal, ampak na koncu se mi zdi, da ena statistika, ki nekaj pove. Tako da upam, da ne ljubimo v tem ritmu, ker je lepo napustiti nekaj za sabo in še posebej na tak način, ker to ostaje. No. Steber mariborske obrambe je sicer v zadnjih tednih upadljiv tudi zaradi povezane roke. Nesrečen dogodek na enem izmed treningov je pomenil, da si je bilo treba zaradi nalomljene dlančnice pomagati z opornico, ki je nekaj, na kar se je moral Šuler privaditi. Na začetku bo kar moteče oziroma kot nek tujek. No, mora se navaditi teči, sprememba gibov, skoki so drugačni. Kot celotna motorika se mi zdi, da se spremeni, ampak če bi igrali rokomet, bi bilo verjetno problem, pri nogometu se da. Tako da nekako kompenziramo, no, pa najdemo neko najboljšo možno varianto. Ni pa isto, sigurno. In z opornico tudi na dvoboju prvega proti drugemu. Kateri faktor je v takih odločilnih dvobojih najbolj pomemben, po mnenju enega najbolj izkušenih? Da ostaneš isto, da verjameš to, kar delaš na isti poti, ker takrat, ko so euforije, ko so krize, se ponovadi hitro poruši sistem, katerega delaš in začneš menjati, začneš da stvari dela drugač. V bistvu je, da ostaneš isto, ker se mi zdi, da delamo zelo dobro. In sam nadaljati v tem ritmu, in če vpraša se mene, sam vprašanje, kdaj se bo dvignila tale kanta v zrak. 5 točk prednosti in 5 tekem do konca. Dvoboj s prvimi zasledovalci bo dal nove odgovore. Celjani so sicer v Ljudskem vrtu v slabih 2 letih brez poraza. Tega se zaveda tudi Marko Šuler. Ja, je zelo zanimiv podatek, no, ni mi glih nekaj spodbudilo, pa da bi se z njim hvala, ampak jaz upam, da se mogoče živite to stvari. Tako da zaključeno ne bo nič, je pa res dana tekma, ki bo zanimiva, sigurno prvi proti drugemu, tudi še ližina naredi svoje, tako da bojna tekma, mislim, da lepa navijače, pri nas pa mislim, da ne spremeni ničesar od priprave do tega, kaj da bi še ven enostavno na zmago, narediti vse, da to točke ostanejo doma in potem iti naprej. Po derbiju prejšnjo sredo znova spektakl v Ljudskem vrtu, dvoboj z velikim vložkom. Ena izmed odločilnih tekem za naslov prvaka. Meni bo zaključeno, ko bo zaključeno, se pravi po zadnji tekmi, takrat tudi uradno postaneš prvak. Prej še nobena ni postavil oziroma dokaj ni zaključil tega tekmovanja. Tako da, to je za medije, za ljudi okrog. Mi vemo, kdaj je zadnja tekma in tako se nam okočalo to tekmovanje in takrat bomo dvignili pa še kaj slavili. Pred tem pa tekma po tekmi.